Predstavimo vam vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2020. Odbijat spredaj, brez prask in brez poškodb, platišče spredaj levo, je v odličnem stanju, prag na levi strani vozila, nepoškodovan, platišče zadaj levo, brez prask, izpušni lonec, brez znakov korozije, podvozje vozila, je v odličnem stanju, brez poškodb, spredaj levo, roka mašeta, končnik in vzmet v odličnem stanju, prav tako na desni strani, roka mašeta, končnik in vzmet, odlično ohranjeni. Platišče spredaj desno, odlično ohranjeno, prag na desni strani vozila, ima nekaj manjših praskic, nič hujšega, platišče zadaj desno, prav tako v odličnem stanju, odbijat zadaj, brez prask in brez poškodb.